Neurje s točo, ki je 13. julija zajelo tudi Prekmurje, je povzročilo veliko škode, predvsem na kmetijskih površinah. Ponekod na poljščinah beležijo 100-odstotno škodo, kar pomeni, da od pridelkov ne bo ostalo nič. Sicer pa v Pomurskem dnevniku danes razkrivamo še, kako bi lahko zgolj z uvedbo reševalca motorista ob nesrečah na Pomurski avtocesti rešili težave z nedostopnostjo do nesreče. Motorist reševalec lažje in hitreje pride do kraja dogodka kot reševalno vozilo. V dnevniku pa še v paviljonu, s katerim se je Slovenija predstavljala na svetovni razstavi Expo Milano 2015, ki vendarle ostaja v Murski Soboti. Bodite torej z nami.